Yeah. Is it was the wrong same school? Spoštovani uporabniki in prijatelji Univerzitetne knjižnice Maribor, ki ste se danes zbrali ob prav posebnem dogodku. Po 3 mesecih obnove Univerzitetna knjižnica Maribor odpira prenovljene prostore. Novo podobo so dobili prostori za uporabnike v 3. nadstropju in del knjižničnih depojev ter upravnih prostorov. Izjemno pomembno pa je, da je stavba po prenovi energetsko učinkovitejša.
Študentje bomo s prenovo ob boljših bioklimatskih pogojih in energetsko učinkovitejši zgradbi pridobili tudi prijaznejši študijski prostor, ki je izjemno pomemben v času študija. Še posebno se veselimo dodatnega prostora za skupinsko delo ter glasbene in filmske čitalnice. Za začetek lepo vabim ravnateljico Univerzitetne knjižnice Maribor, dr. Zdenko Petermanec, da nam za uvod zaželi dobrodošlico in na kratko spregovori o prenovi. Knjižnice, bodi si moje, bodi si tiste, ki sem jih delil z več bralci, se mi že odnegde zdijo prijetno prismuknjeni kraji. Odkar pomnim, me zapeljuje njihova labirintska logika, ki namiguje, da kakofonični razporeditvi knjig vlada razum, če že ne kar umetnost. Pustolovski užitek mi je, ko se izgubim med natrpanimi policami in praznovirno sem prepričan, da me bo katerakoli vzpostavljena hierarhija črk ali številk nekega dne privedla do obljubljenega cilja. Tako je leta 2005 zapisal Alberto Mangel, argentinski pisatelj, velik poznavalec knjižnic in branja. Spoštovani gostje, gospod rektor, profesor dr. Daniel Rebolj, državni sekretar z Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, profesor dr. Peter Maček, prorektor študent Rok Hržič, člani, obiskovalci knjižnice, drage sodelavke in sodelavci. Veselimo se, da vam bomo v uporabo predali prijetnejše knjižnične prostore. Tako smo lahko končno zapisali na našo še čisto svežo spletno stran. Univerzitetna knjižnica Maribor je z evropskimi sredstvi iz kohezijskega sklada, sredstvi Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport ter z lastnimi sredstvi skupaj v višini 770 tisoč evrov zaključila v letu 2008 začeto prenovo bioklimatskih pogojev in jo nadgradila z energetsko sanacijo. Ta zagotavlja učinkovitejšo izrabo energije in zajema toplotno izolacijo podstrešja, namestitev toplotne črpalke v podporo obstoječemu sistemu ogrevanja, zamenjavo oken v četrtem nadstropju z energetsko varčnejšimi, celovito obnovo tretjega nadstropja, v katerem se nahajamo, z varčnejšo razsvetljavo, prezračevalnim sistemom, omrežno in električno napeljavo in zvočno izolacijo študijskih celic. Zamenjavo steklenih površin v pritličju, namestitev spuščenega stropa pod arkadami knjižnice z varčno razsvetljavo, posodobitev razsvetljave v arhivski kleti s senzori gibanja in zamenjavo vseh termostatskih ventilov v stavbi, hidravlično uravnoteženje sistema ogrevanja in vzpostavitev energetskega monitoringa. Posledično bi izvedena dela po načrtih prinesla 27% prihranjene energije. Izvajalec del Optimum skupina iz Ljubljane v skupnem nadstopu z Lesnino inženiringom je bil izbran z javnim naročilom, ki ga je objavila Univerza v Mariboru. Zaradi postopka izbire in zaključka študijskega procesa so z deli pričeli šele 23. julija letos in jih zaključili v izjemno kratkem času, v slabih treh mesecih. Pri tem je bil učinkovit tudi nadzor Pro Plusa Engineering, projektiranje iz Maribora, predvsem njihov sodelavec Samo Potrč, arhitekt gospod Ivo Žnidaršič in pomočnik odgovornega vodja del gospod Marjan Ružman. Dokaz, da smo si v knjižnici prav vsi zelo želeli, da se prenova nadaljuje in zaključi, je aktivna udeležba zaposlenih pri preselitvi približno 70 tisoč enot gradiva, pohištva in pri zaščiti vsega arhivskega gradiva ob pričetku del in po ponovni ureditvi prostorov.
Delovne akcije so potekale v sproščenem vzdušju, ne glede na čas in redne delovne obveznosti, ki so čez poletje skoraj nemoteno potekale v vseh ostalih nadstropjih knjižnice. To je dokumentirano na številnih fotografijah, ki bodo ostale in pričale o posebnem poletju v UKM leta 2014. Moški del ekipe knjižnice si bo zapomnil vsak odvit in ponovno privid vijak na knjižnih policah, mizah in svetilkah na njih, ženski del pa vsako knjigo, ki je dvakrat potovala iz roke v roko, da o nepredvidenih situacijah niti ne govorim. Vse to je kot uglašen orkester koordiniral tajnik knjižnice Borut Gaber in nas tedensko obveščal o napredkih pod geslom A je to. Drage sodelavke in sodelavci, hvala vam za vaš prispevek k zavedanju, da je knjižnica pomembno študijsko in socialno okolje, v katerem se morajo vsi naši uporabniki in mi sami dobro počutiti, gradivo, ki nam je zaupano v hrambo, pa moramo zagotavljati primerne pogoje. In če nekoliko parafraziram vizijo Univerze v Mariboru, tudi UKM stremi k temu, da je globalno prepoznaven inovacijski ekosistem, katerem bodo zaposleni in študenti z radostjo študirali in posledično tudi ustvarjali. Ob tem svečanem trenutku mi dovolite zahvalo vsem, ki so bili v tem kratkem, a učinkovitem času povezani s prenovo. Ministrstvo za priskrbljeni denar, Goranu in ekipi z Univerze za pomoč pri prijavi in pripravi dokumentacije, Samotu in Borutu za nadzor, direktorju Ivanu Kovaču za izvedbo prenove in gospodu Marjanu za vsakodnevno prisotnost na gradbišču. Življenje je enkratna vožnja in ko je pri koncu, se ne moreš znova ukrcati, je zapisal turški Nobelovec Orhan Pamuk. Če pa imaš v rokah knjigo, naj bo še tako kompleksna ali težavna, se po koncu spet lahko vrneš na začetek, če želiš, in jo znova prebereš. Tako doumeš težavna mesta, z njimi pa doumeš tudi življenje. Hvala vam. Thank you.
najlepša hvala Kulturnemu umetniško društvo Koda za to čudovito glasbeno popestritev. Glasbena skupina Kud Koda izhaja iz glasbenih delavnic, ki jih organizira društvo. Gre za neformalno obliko izobraževanja, kjer veliko pozornosti posvečajo skupinski igri, torej povezovanju učencev skupine in skupinskemu delovanju ter muziciranju. Kulturno-umetniško društvo Koda in knjižnica sta si v marsičem podobna. V svoji dejavnosti povezujeta tako radovedne in ambiciozne mlade ljudi, kot tudi odlične univerzitetne profesorje. Zanimivo pa je, da je med mladimi, ki danes tule muzicirajo, tudi mladenič, ki je pomagal pri selitvi knjig in polic v teku obnove. Prenova knjižnice pomeni veliko pridobitev za uporabnike. Med temi pa je največji prav delež študentov in zaposlenih na Mariborski univerzi, zato sedaj prijazno vabim rektorja Univerze v Mariboru, profesorja doktorja Daniela Rebolja, da nam ob današnji priložnosti odprtja prenovljenih prostorov Univerzitetne knjižnice Maribor spregovorim kot slavnostni govornik. Brati, brati misli, brati ideje, brati impresije, brati ekspresije, spoznavati in ob tem širiti svoja spoznanja je smisel knjige. In knjige so doma v knjižnici. Smo torej v tistem hramu, ki nam omogoča neverjetna potovanja. Seveda se vsega ne moremo naučiti samo iz knjig. Življenje samo je pravzaprav ena največja knjiga, ki ne potrebuje knjižnice. Ampak vse to, kar je civilizacija, človeštva spoznala, prečistila, prepoznala kot neke resnice, si posredujemo na ta način. Brez knjig, ni znanosti in še marsičesa. Seveda pa knjižnice niso namenjene samo knjigam. Namenjene so vse bolj tudi izmenjavi izkušnji, sodelovanju, projektnemu delu, torej postajajo, nekako se transformirajo v neka socialna okolja, družabna okolja, projektna okolja, delovna okolja, ki nadomeščajo tisto prvobitno funkcijo knjižnic. Namreč dejstvo je, da vse več knjig lahko, torej jih lahko dosežemo tudi preko elektronskih virov, tako da nam zgolj zaradi informacij ni treba knjižnico. Knjižnico prihajamo vse bolj zaradi česa drugega. Zato, da lahko tiste svoja spoznanja izmenjamo z drugimi, da lahko skupaj z drugimi svoje ideje udejanjamo, da načrtujemo nove ideje. In potem, ko enkrat tudi sami dosežemo neko novo spoznanje, ga zapišemo v knjigo, posredujemo naprej. Tako človeštvo živi in tako se razvija. Prenovljeni del knjižnice je seveda za celotno univerzo pridobitev, tudi zato, ker si prizadevamo biti trajnostna in družbeno odgovorna univerza, kamor sodi seveda tudi skrb za okolje, skrb za energijsko učinkovitost in ta stavba je zaradi mnogih izboljšav, ki jih je gospa ravnateljica naštela, postala energijsko, pa tudi sicer bolj učinkovita ali pa sicer bolj prijazna. To okolje bo uporabnikom zagotovo omogočalo višji standard, višjo kakovost bivanja v teh prostorih. Seveda pa s tem tudi zmanjšujemo, bi rekel, pritisk na energente, na onesnaževanje okolja in tako naprej.
Rad bi se zahvalil vsem, ki ste pri tem sodelovali, tako da se pridružujem vsem tistim zahvalam gospe direktorice, ravnateljice. Zahvaljujem se ob tem tudi njej za ta projekt, ki je bil izveden res v kratkem času in rekel, brez zastojev, brez kakih ovir, vsaj od zunaj jih ni bilo videti, čeprav v projektih vemo, ovire vedno so. Zahvaljujem se seveda tudi vsem, ki ste danes prišli in nekako pozdravili to izboljšavo. Ne dvomim, da ste vsi tudi stalni uporabniki teh prostorov ali pa seveda skrbniki teh prostorov. In ja, želim vam, da bi se v teh prostorih dobro počutili, da bi veliko novega spoznali in tudi veliko novega izmenjali med seboj. Hvala. Najlepša hvala spoštovanemu rektorju Univerze v Mariboru, sedaj pa prisluhnimo še prorektorju študentu Roku Hržiču. Spoštovana ravnateljica, najlepša hvala za povabilo. Spoštovani visoki gostje, drage študentke in študenti. V prvem letniku mojega študija medicine sem na UKM-ju preživel več časa v anatomskem kabinetu, kot sem ga preživel doma. Ker sem tukaj nekje s svojimi kolegi preživel cirka 10-12 ur na dan, domov smo pa hodili spati. Drugače smo pa žurali, seveda. S temi učbeniki smo počeli marsikaj, ampak smo jih tako dolgo gulili, da so bili praktično tako zguljeni kot kosti, ki so jih potem opisovali. Res se mi zdi izjemno, da je prav univerzitetna knjižnica tisti prostor, v katerem sem prvič spoznal študente drugih fakultet, s katerimi smo potem skupaj nekako spoznavali, da smo si bolj podobni, kot smo si drugačni. In ko sem dan za dnem prihajal tukaj v drugo, v tretje nadstropje, so ti neznani mladi obrazi postali malo bolj znani, na koncu pa so postali to obrazi prijateljev. Se pravi ljudi, ki so mi res bili v podporo med študijem, ki so mi pač vse te težke ure za knjigami nekoliko olepšali. Tako je meni povsem samoumevno, da je univerzitetna knjižnica v Mariboru nek prostor, ki marsikateremu študentu ostane od časa študija najbolj v spominu. Tukaj smo skupaj delali, tukaj smo se družili, priznam celo včasih zaljubili kakšne neznanko ali neznanca. Tukaj smo upali in upupavali, na koncu dneva pa smo ob kavnem avtomatu spodaj slavili svoje uspehe, na katere smo zelo ponosni. Da ne bom predolg, ker vidim, da se tam že zadaj neki študenti smukajo, pa da jih ne bom preveč motil, ne povem samo še to, da sem kot predstavnik študentov izjemno vesel in navdušen, da se univerzitetna knjižnica razvija naprej, da še naprej svojim uporabnikom nudi vrhunsko okolje, vrhunski prostor za študij in res si želim, da bi še dolga leta zatem bila sposobna pustiti ta svoj vrstni pečat na spominih študentk in študentov naše univerze. Tako da res še enkrat vse čestitke, iskrena zahvala dragim kolegom študentom pa bi zaželjal ne samo veliko študijskih uspehov, ampak predvsem prijetnega okolja, v katerem bodo te študentske uspehe tudi lahko uresničili oziroma udejanili. Najlepša hvala. Ja, spet sem nastup. Zdaj pa, da imamo samo pri angleških pesmi, bomo tudi še eno slovensko, ki je verjetno skoraj da vsi poznate. Tako da lahko pojete referen, ali pa tudi vse, če pač znate. Je pa pesem predvsem namenjena takim počitnicam. Thank you.
dan po tri. Seveda šta je koliko toliko previd, znaš pa tudi nije bio tih problem. Našao sam se zove s kenkurilju, fino službu za poletne dni. Bio si bare majster na baseni, čuva neću da se nam dopi! Zatak si se hodil s njo na bakat, z meno je pa pocrtat se v noče. Bila je tudi obrezeno za ptica, stara klop je škripala vse mor. Rekla si, da me imaš ful rada, jaz pa tebi da te manj se bom. Socijalna partija več ne da. Preko bi se vtegnila na vezat, si posprava kuhne in si šla. Ja še zmeri čarim na bazeni, čakam da pođete devesi. Včasih se nasmehnem, ko se rase, se začuje zdaj na dine trem. Najbrž ste že slišali za simbolično živo verigo. V začetku selitve Univerzitetne knjižnice Maribor leta 1988 je bila na predlog ravnatelja dr. Hartmana organizirana simbolična selitev knjižničnega gradiva z živo verigo, v kateri je sodelovalo več kot 1000 ljudi. Živa veriga je povezovala meščane in knjižnico v simbolnem prehajanju knjig iz rok v roke z ene lokacije na drugo iz starega v novi dom. Ker je kot simbolno dejanje postala močno prisotna v zavesti uporabnikov knjižnice in meščanov nasploh, jo bomo tokrat v krajši obliki ponovili tudi danes in s tem odprli prenovljene prostore Univerzitetne knjižnice Maribor. V prvem nadstropju knjižnice je razstavljen milijonti izvod gradiva, ki ga je Univerzitetna knjižnica Maribor v svoj fond uvrstila aprila lani. Danes ga bomo od tam, tokrat v verigi knjižničarjev in uporabnikov, prenesli v tretje nadstropje in ga postavili na polico. Zato zdaj naprošam vse prisotne, da se pomaknete k verigi, ki je med tem stekla iz prvega nadstropja in se razvrstite vanjo
postanete njeni členi ter tako pomagate pri simbolnem prenosu knjige. Za pomoč pri prenosu knjige, še posebno pa hvala spoštovani gospe ravnateljici, gospodu rektorju in gospodu državnemu sekretarju. Tako, dragi gostje in vsi uporabniki Univerzitetne knjižnice Maribor, uradni del današnjega dne je zaključen. Življenje dobi smisel, če znamo uživati trenutke. Trenutki pa so utrinki večnosti. Mimo nas drsijo in samo najbolj dragocene ujamemo. In prav tisti, ki si jih zapomnimo, so naše življenje. Ujemite čim več trenutkov sreče, da boste z njimi krepili in bogatili vse lepe stvari. Z vami sem bila moderatorka Maja, študentka slovenskega jezika in književnosti na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru. Zahvaljujem se vam za vašo pozornost in vas vse skupaj vabim v avlo knjižnice na družabni del dogodka, da skupaj nazdravimo uspehu. Lepo se imejte in čudovit dan še naprej.